fešta zapovrstjo je to? V bistvu je zapovrstjo je druga, drugače pa že četrta v petih letih. Kdo je pa organizira? AKD Pizdun, oziroma to je kratica za alternativno kulturno društvo, prostor, idej, zagona, dela, ustvarjanja in napredka. Dolgo je, vem. Katere dejavnosti se podvijajo? Recimo, včeraj je bila ena gledališka predstava, je Aljoša Trnovšek, ki je igral tistega znanega lika iz tistega lepega popodneva, Dušan Valpotič Dule. Kako ocenjujete današnji nastop? Plus 5. Kaj ste pa imeli danes na repertoarju svoje? Rok Vilčnik, Matjaž Latin, Aljoža Trnovšek, Dvopiče, Kleščar. Kako se vam pa zdi tle v Kostanjku? Čuj vredo, ampak stvar je v tem, da jaz, kar se Kostanjeka tiče, sem videl na začetku samo lepe, fine gorice, pol sem pa prišel na to trato in v ta, v to garažo. V bistvu sploh nisem vedel, kam grem. Iskreno povedano, ampak je bilo čisto fajn. Kako se vam pa zdijo organizatorji? No, super so organizatorji. Počutje je pa super to. Dule je bil kar vredo. Čeprav mislim, zelo je bil duhovit. Pa tak mešanca med nekim stand-up komikom. Pa monokomedijo, zelo dobro, no, moram reči, da je zadel ta cilj. Ljudem je pokazal, da lahko tudi normalen, preprost človek naredi en super show, na katerem bo vedno velik zabave in smeha, polno ljudi in veselja. Tako je, super je bil, super. Pol, kaj bo še včeli, Peter Dirnbek je nastopil. Kako se vam zdi nastop Petra Dirnbeka? Meni je vredi človek, ne? Hvala ti, ja. Zna, kitara igra dobro, ne? Kar dobro, zato bi mi došla čim prej noter, ne, malo poslušati, zdaj, ne vem. Dober repertoar, ima različne področja, pokrivam, primeren za več publik. Danes pa smo imeli, tam na Travniku smo imeli paintball turnir iz sicer v organizaciji športnega društva Muha. To je naša posavska liga, paintball, imenuje se Die Hard, zdaj imamo drugo leto, to bi zdaj zadnji četrti turnir letos uspešno končan. Bilo je samo 8 ekip, drugače jih je ponovati več, ampak smo se dobro imeli in je bilo vse tako treba. Pa smo imeli v lastni režiji, smo imeli spust skiroji po tem hribu sred Kostanjka, da je bilo tudi kar zanimivo. Zdaj bomo pa začer, pa čakamo še na koncert štirih malo manj znanih skupin. Bandi so bili super, ne? Resno, ej. Cari so bili, Skyline, Gates so bili cari, Run so bili cari, čeprav nisem bila noter, ampak vse en. Bandi so bili super. Ene znane skupine, ki se že neki cajta ni pojavila v Posavju Društvo mrtvih pesnikov. Naslednje leto pa spet Orang Fešta, itak.